V 8. krogu Prve lige Telekom Slovenije bomo videli domžalski občinski derbi. Novinec v prvoligaški druščini, nogometni klub Kalcer Radomlje, po domžalskem športnem parku gostil vodilno ekipo Domžale. Prva tekma, lahko je rečemo zgodovinska, pač iz iste občine domžalske, še en klub ob Domžalah v prvi ligi, tako da se veselimo te tekme. Ta mogoče daje in dodaten čar, čeprav smo mi domačini, dejansko gostujemo v Domžalah. Ampak jaz pričakujem, da bo tekma zaznamovala dober nogomet, tudi dober obisk predvsem. Mi se bomo seveda potrudili po najboljših svojih zmožnostih, sposobnostih, da pariramo Domžalam, ki so res v dobri formi in trenutno zasluženo na prvem mestu. Zelo zahteven izziv, ker je specifična zgodba med našimi klubi. Je pa res, da smo nekako v situaciji, kjer si želimo zmagati, da se tudi v to zgodovino opišemo kot zmagovalci in nas zanimajo tri točke, da podaljšamo naš niz, da znova opravimo uspešno z nekim izzivom, ki je pred nami. Lokalni derbi imajo za igralce vedno še posebno težo in tudi tokrat ne bo nič drugače, sploh ker so vizije obeh klubov precej prepletene. Mi gremo vsako tekmo isto, ampak seveda, ko igramo tako tekmo, je še en večji naboj. Mislim, da bo tudi dosti ljudi in probali bomo dokazati, da lahko igramo tudi proti Domžalam. Glede na to, da se fantje med sabo dobro poznajo in so bili včasih soigralci, nas je zanimalo, ali so že padle kakšne zbadljivke. Ne, ni še bilo nič tega, niti se nismo kaj dosti videvali trenutno. Poznamo se dober, tudi oni nas poznajo, tako da nekih skrivalnic ne bo. Tako da jaz računam na zanimivo tekmo. Tribune domžalskega stadiona v letošnji sezoni polnijo tako navijači iz Domžal, kot tudi iz Radomelj. Na naši navijači in mlinari so bili do zdaj, mislim, da na vseh tekmah se nas podbojali, tudi na gostovanjih, tako da mislim, da bodo tudi zdaj prišli v večjem številu in da bomo imeli malo večjo podporo s tribun. Če v Radomljah že imajo svojo navijaško skupino, pa si to kmalo spet obetajo tudi v domžalskem klubu. Mi v klubu smo izjemno veseli, da smo uspeli navijače, domžalčane znova spraviti v večjem številu na stadion. Mi smo veseli vsake podpore, začeli smo dokaj nizko na tem področju, sedaj se pa interes okoli ekipe nekako dviguje. To so si fantje zaslužili z delom, ki ga opravljajo, z rezultati, katere so naredili. Taka podpora je pa seveda dobrodošla in zelo prijetna za nas in upamo, da se bodo dejansko organizirali in prišli nam pomagati na igrišču, ker taka podpora je neprecenljiva in to smo dobro videli proti Mariboru. Sosedski dvoboji so vedno zanimivi, ta pa ima tokrat še dodaten čar. Gre namreč za prvi zgodovinski dvoboj teh dveh ekip v prvi ligi Telekom Slovenije. Moštvi se bosta v domžalskem športnem parku pomerili v soboto ob 18. uri.